Zapisal se je kajaku in kanuju ter predano in vizionarsko deloval v korist svojega športa, ki mu je dal številne prijatelje, s katerimi se je često spoznal kar na vodi. Z Andrejem Jelencem, na primer, sta se kot dečka prvič srečala v ljubljanskem klubu in vse do konca sodelovala v različnih funkcijah. Tudi prve korake na divji vodi so naredila skupaj, ker je on kot boljši tekmovalec malo pazil na nas mlajše. Bil je tudi inštruktor kajakaštva tukaj na klubu, tako da je poleg vseh stvari, ki jih je tudi kasneje kot predsednik zveze in pa funkcionar vseh drugih organih športnih, mislim, kjer je bil, ne, je dejansko poznal šport od vsega začetka, tudi kako praktično se začenja in kako je treba delati z najmlajšimi. V bistvu jaz sem ga spoznal, ko sem šel, ne vem, drugič, tretjič na trening s kanuklubom v Tacen in smo postali tam bodi v vodi, star sem imel 6-7 let in sem odplaval, se je pripeljal zraven, seveda jaz sem se spustil čoven, vesel, šel na breg, on pripeljal meni čoven do brega in mi je najprej razložil, da se, če se odplava, ne, prime svojo opremo, počaka trenere, da te pripelje h kraju. On je to takrat sam naredil, ampak je bila ena dobra izkušnja in takrat sem ga jaz v bistvu prvič spoznal. Spoznala sem se praktično na vod. Preden je leta 1992 prvič prevzel vodenje kajakaške zveze, je do uspehov slovenskega kajaka in kanuja pomagal kot trener, vodja in direktor reprezentanc ter s tekmovalci vselej spletel posebno vez. Predvsem je bila zelo, zelo pomembna njegova vloga v mojih najboljših tekmovalnih letih, ko nam je meni pa dvojcu Grobiša Masle, praktično Bojan, se skozi stal v strani na svozu po tekmah, po pripravah, nam res pomagal pri logistiki, tako da je bil zraven pri vseh mojih največjih uspehih, tudi pri naslovu svetovnega prvaka. On je imel res en čut do tekmovalca, katerega si lahko zaznal tudi na samih tekmah. On je točno vedel, kdaj ima pristop, kdaj ga nima, kdaj se mora umakniti, kdaj ni dobro biti zraven tekmovalca. Skratka, na nek način je vsakega čutil do te mere, da je vedel, kdaj se mu lahko približa in kdaj ne. Stroko se ni vtikal, ampak je pa vedno zagovarjal stališče tekmovalce, ker je bil tudi sam kajakaš in je zastopil, kaj pomeni biti vrhunski tekmovalec in tudi enkrat, ko sem jaz imel težave z nastopom na enem svetovnem prvenstvu v spustu, ker nisem dirkal vseh izbirnih in nisem imel praktično te prave 100% norme, ker se nekako tekme so se poklople med slalom in spustom, je on to podprl, so predstavili in sem jaz lahko potem nastopil, ne glede na to, da praktično so bili vsi proti, on in pa seveda Andreja Lenc, oba zagovarjala, da grem lahko na to tekmo. Drugače je bil pa najbolj živčen tip, ki si ga na tekmah lahko videl. Jaz sem mu zmer pravil, da je kralj poljskih stranišč, ker je zmeri vse tekme preživel na nekih straniščih. V Osami držal se že v šesa, da ja tudi po zvočnikih ni slišal, kaj se dogaja. Na koncu je bil pa tist, ki je bil najbolj srečen. In to je bilo tudi eden od teh njegovih pozitivnih lastnosti, ne, da je znal vnesti v ekipo neko sproščenost in pa nam ob tem seveda tudi zelo dobro pomaga, tako da smo dejansko tekmovalci bili na samem tekmovanju lahko sproščeni in osredotočeni na tisto, za kar smo posebej na tekmovanje prišli in zelo podoben je deloval tudi potem kot predsednik zveze, nikdar ni bil, ne vem, kot predsednik iz viška gleda na sodelavce in pa na tekmovalce. V dveh obdobjih je bil skupno kar 14 let predsednik Kajakaške zveze Slovenije, od njene ustanovitve pa ves čas najbolj dejaven član krovne organizacije. Aktivno je deloval tudi v Olimpijskem komiteju in Mednarodni kajakaški zvezi. Bil je odličen koordinator pri zaposlovanju slovenskih športnikov, tudi zato, ker je njegova profesionalna služba bila delno povezana z tem, predvsem pa zato, ker je prepoznal, kdo je pravi športnik, nikoli ni deloval navijaško in tudi kot predsednik KNU zveze nikoli ni protežiral svojih, bom rekel, tekmovalcev, še manj pa, da je poskušal vplivati na koga drugega. Vedno se je jezil na mednarodno zvezo, da nam pri tem ne pomaga, kajti na mednarodnem merilu se vsekakor bistveno manj
storilo na teh, tako na medijskem prepoznavanju, kot na sponzorskih dejavnostih, tako da tukaj moram reči, da smo v Sloveniji vsekakor prekosili kolege z Mednarodne zveze. Zelo velik delež je pa tudi pri oblikovanju nove strategije Olimpijska komiteja in je vnesel v ta del predvsem način, kako bolj približati športnike funkcionarjem, ne, kar je zelo pomembno, in seveda, da se športniki vedno bolj tudi po končani karieri začnejo ukvarjati z samim športom. Tekmovalci znajo povedati, kako jim je Bojan Žmavc z hrbta vzel vse tisto, s čimer naj se športnik ne bi obremenjeval. Od sponzorjev do opreme. Bil je stičišče kajakaškega športa v Sloveniji in vodja krovne organizacije od osamosvojitve dalje. Ja, na tem področju bil pa on dobesedno genij, skoraj guru športnega marketinga. In se, če smo mi imeli njega za temelj, na katerem smo stali, je on vedel, da je temelj njegovega dela športni marketing, na nek način tudi PR, sponzorstva in vse ostalo, kar temu sodi. In se je s tem ukvarjal od jutra do večera. Ravno tako je bil zelo pozoren na to, kako kajakaštvo spremljajo mediji, se zavedal, da brez medijske podpore, tudi se pravim, povezave sponzorji ni in s tem tudi ne dobrih pogojev za najboljše tekmovalce, ki so ga, mislim, da zmer zelo cenili, ker ti bil je eden od predsednikov, verjetno zvez, športnih zvez, ki je se zavedal, da je treba tekmovalcem nuditi dobro, dobre pogoje, jim treba poskrbeti tudi za njihov socialni status in tukaj jim je tudi pomagal pri dobivanju individualnih pokroviteljev, sponzorjev. Bojan Žmavc je bil temelj vseh uspehov slovenskega kajaka in kanuja. Odličen organizator, zaslužen za številna velika tekmovanja, ki smo jih gostili v Sloveniji. Svetovno prvenstvo v slalomu leta 2010 v Tacnu je postavilo nove standarde prirejanja tekmovanj v tem športu, zato bo pod Šmarno goro čez 3 leta znova evropsko prvenstvo. Žal pa je zaradi denacionalizacijskih postopkov imel zvezane roke pri sanaciji proge v Tacnu, dobro pa se je zavedal, da brez dobrih pogojev doma praktično ne moreš slediti konkurenci v svetu. Svoje sledi je pustil pri ureditvi proge v Solkanu, kajakaškega centra v Celju in kolikor se je dalo tudi v Tacnu. Z njegovim prezgodnim slovesom je nastala velika praznina, ki je trenutno niti ne znamo oceniti.